Dve jajci sta manj od štirih. Šest jajc pa je največ. To ti reporter Milan. Od krivice do resnice. Gospodje, to ti reporter Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Danes je veliki četrtek, jasno, da sem moral na mariborsko nadškofijo, da seveda voščim, pa da ne nazadnje obiščem njihovega PR-ovca, očeta Drejca, da pove kako poslanico, kako sporočilo vsem farankam in faranom. Oče Drejc, dober dan, hvalim bodi oziroma Bog daj srečo. Ja, hvalim bodi, na ta res naš največji praznik, ne? Danes naj spomnim vse vernike in ostale je zadnja večerja, jutri veliki post, ko so ga križali, pol pa počasi vstajenje, aleluja. Ne? No in kaj bi recimo zdaj, kot tradicionalno sem prišel v bistvu, kaka je poslanica recimo mariborske nadškofije? Torej, jutri se postimo, ljudem, vernikom in vsem ostalim polagam na dušo, da dajmo ta dan vzdržati, da se očistimo, da nekak v mislih trpimo z njim. In se držimo tega. Predvsem pa vas prosim zmernosti, bodimo potem tudi soboto, nedeljo, predvsem ponedeljek radostni, ampak ne pretiravati. Krščanstvo nas uči zmernosti, ne se prežirati, ne rabijo se mize šibiti, dovolj je, da je družina zbrana, da damo nekaj malega v usta, da zmolimo in da smo pač v duhu tega praznika. Spomnimo se, Jezus ni imel ribiške mreže, on je imel eno rado, pa je cela plaža jedla. Uče Drejc! Ja, kaj je, Anica? Prašiček je prišel! Kdo, Anica? Prašiček! Ja, kdo je to? Ja, mesar, Bizjak iz... Ja, pol pa tak reči. Ja, pravi na ograjo odpremo. Ja, zakaj? Ja, če s pick-upom prišel. S pick-upom? Ja, toliko ste naročili vsega, je rekel 200 kil, nima kam dati. Dobro, Anica, porihtajte to. A to pa je... Ja, to je pač... Mi delim, mi razdelimo pol med te, ne? Pač šunko in ostalo, ne? Ni za nas, ostanejo drobtine. No, kaj pa je na današnji dan posebnega? No, vemo, da se danes simbolično perejo noge, tudi sveti oče. Z Vatikana je ta praksa bila, da je hodil pa komu kaj splakno, ne? Anica! Kaj je, oče? Pa kaj ruži? Mali vračko vino nosi. Samo ne skrbi, se on ima ključe, ker je tolikrat tu. Dobro, je v redu. Aha, zanimivo, ja. To je pač za... Da daritev pa to za dalj čas naročamo, ne? Dolgoročno. Nikoli ne veš, da gre gor, ne? Cena. Drejc! Pa dobro, Anica, če se pogovarjam. Ja, Jože je prišel, denar je prinesel. Kaki denar? 160 evrov. Zakaj? Ja, od prejšnjega tedna ti je dolžen. Od ta roka, ko ste špirali, pika evro, kaj si pozabil? Pa dobro, Anica, no. Ja, dobro je bilo, jaz sem te zdrav bila zadnjo rundo, si pozabil, valata si napovedal, obral si jih ko bugare. Dobro, Anica, v redu je. Aha, zanimivo, Drejci, ja? Bože moj, zmernosti, sicer veselje, ampak dajmo najbolj stvari pod kontrolo, vseeno. Drejc! Pa kaj je, Anica, no kaj je? Muzikanti so tu! Pa kaki muzikanti? To, kaj si za veliki petek naročite, živo glasbo! Nisem naročil, naj odidejo! Ja, ne grejo! Pardon, grem jaz, ja. Ani ja umrem, pokrite mečičkom, da u grobu ne žalim zapiti. Stop, ljubi Bog, prekinimo. Dobro, hvala lepa, torej veselo pisanko, hvala lepa, oče Drejc. To je bila še ena zgodba, raziskoval sem jo toti Milan, od krivice do resnice.